trenirala smo odlično, moč se ti je dvignala, gibljivo se ti je dvignala, v vodi si hitrejši. Da sem se podredil v olimpijskem letu in tudi z Amerike sem prišel domače okolje. Ko pridem do štartnega bloka, je glava čist prazna. Takrat sem res samozavesten, fajtam do konca. Zdaj je čas, da se sprostiš, da se osredotočiš na tekmo samo, pojdi na tekmo tekmovati. Ti spomini na dober trening v domačem okolju. To je tisto, kar me najbolj pomirja in takrat tudi najbolje plavam.